Muraši smo slavili na drugi zaporedni tekmi, s 3-0 smo premagali Radomlje. Za Črno-bele je dvakrat zabil Mirlin Daku, en zadetek je dodal Tio Cipot. Vsekakor moramo biti zadovoljni predvsem z rezultatom, da smo povezali dve zmagi, obakrat dosegli 3 zadetke, ustavili si še kar nekaj priložnosti. Ne moremo pa biti toliko zadovoljni z delom tekme v prvem polčasu, predvsem po tistem zadetku za 2-0 smo postali preveč pasivni. Preveč smo se pomaknili nazaj, premalo agresivnosti, premalo želje. Po napadalnih akcijah smo pokazali in to se nam v bodoče ne sme dogajati. Kako spremeniti te stvari? Sigurno, kot sem povedal, proti Celju je bila podobna zadeva, kjer smo imeli igralca več in smo se preveč povlekli po vodstvu z 2-1. Sigurno so ti neke mentalne zadeve, pogled na lestvico, na vse to, da moraš zmagati, da imaš ta neki pritisk za sabo, sigurno nekoliko to vpliva, ampak smo v nadaljevanju, tam od 35 minute naprej, zopet pokazali, da smo lahko agresivni, da lahko konstantno iščemo gol in to je edina prava pot in te se moramo držati tudi ob ugodnem rezultatu. Kako pomembno je tudi to, da smo zadržali prazno mrežo? Sigurno sem vesel predvsem za vse obrambne igralce, ki so zdaj imeli nekaj dobrih tekem, pa se te zadeve niso išle, predvsem proti Celju, kjer smo res dovolili zelo malo ali skoraj nič v Celju, pa smo prejeli zadetek. Danes smo mogoče imeli malo sreče, predvsem v tisti situaciji, ko je Radomlje zadelo prečko, da zadetka nismo prejeli, ampak vsi obrambni igralci na čelu z vratarjem so si to zaslužili. Damir Čontala je danes prvič na četrti tekmi uspel premagati Radomlje. V bistvu ne gledam tako, ne glede na tekmeca, ne glede kdo prihaja v Murski soboto, vedno si želimo zmagati. Je lepo, da vseeno vidimo, da Radomlje niso nek nasprotnik, katerega ni mogoče premagati, ampak v bistvu ni toliko pomembno, koga premagam, bolje pomembno, da so 3 točke. Počitka ne bo veliko, v sredo je na vrsti pokalni obračun z Gančani.